lepo pozdravljeni. Sem še malo zgodan, mogoče kakšno sekundo počakamo. Mikrofon je treba podbrati. Bom jaz. Dobro, torej, veste, zakaj smo tukaj. Rad bi vam sporočil svojo odločitev v zvezi z razpisi zakonodajnih referendumov za oba zakona, torej zakon o sanaciji bank in pa zakon o Slovenskem državnem holdingu. Mogoče najprej seveda boste izvedeli odločitev, tisto, kar vas najbolj zanima, ampak bi vseeno nekoliko bolj na široko razložil to kronologijo, da boste videli, kako je do te odločitve prišlo. Torej obe zahtevi za razpis referenduma sta bili vloženi v torek malo pred polnočjo, tako za Slovenski državni holding kot za sanacijo bank. O tem sem bil obveščen, zahtevo je prestregla recepcija oziroma varnostna služba državnega zbora. To informacijo sem dobil od vodje svojega kabineta. Že naslednje jutro pa sem dobil informacijo o tem, da je ena posebej zanimiva okoliščina v zvezi z drugo zahtevo, torej zahtevo za razpis referenduma za zakon o sanaciji bank. Če sem konkreten. Pod prvo zahtevo, zahtevo za razpis referenduma o zakonu o Slovenskem državnem holdingu, je seznam, poimenski seznam poslancev in zraven tudi njihovi podpisi. Torej seznam podpisov poslancev in poslank Pozitivne Slovenije, ki je očitno originalen. Poleg njega pa še posebej na treh listih še podpisi še treh poslancev, to je gospoda Meha, gospoda Vogrina in pa gospoda Ambrožiča, teh treh. Pod drugo zahtevo pa je zelo jasno, očitno razvidno, da je priložena kopija teh istih podpisov, torej tistih podpisov, ki so bili priloženi prvi zahtevi. Torej, zdaj se uporabljajo različni termini, scan, fotokopija in tako naprej. Jaz bi rekel, v pogovornem jeziku to preprosto imenujem fotokopija. Vzeti so bili podpisi, ki so bili priloženi kot prvi zahtevi, fotokopirani, barno fotokopirani in priloženi potem tej drugi zahtevi. Na to so me sodelavci takoj opozorili, ker je bilo očitno jasno razvidno. Tudi sam sem to preveril, mislim, da neka posebna grafološka analiza za to ni potrebna in tudi izjave strani poslanske skupine Pozitivne Slovenije to potrjujejo. Torej dejansko gre za fotokopirane podpise, ki so bili uporabljeni za ono prvo zahtevo. No, jaz sem takoj v torek oziroma v sredo dopoldne odreagiral. Moja prva reakcija je bila seveda, da takšni podpisi ne ustrezajo zakonskim in poslovniškim formalnim pogojem. Tako sem se tudi posvetoval z vodjo zakonodajno-pravne službe, katerega prva reakcija je bila enaka. Torej, da gre za sporno zadevo, da gre za vprašljive podpise, da je veliko vprašanje, ali ti podpisi lahko veljajo. Onda nisem hotel takoj v sredo odreagirati na prvo žogo, kot se temu reče, ker gre za težko in pomembno odločitev, za zahtevno odločitev. Gre torej za odločitev o tem, ali se razpis referenduma uvrsti na sejo državnega zbora ali ne. Ta odločitev je na predsedniku državnega zbora, torej dejansko pade v tem primeru na predsednika državnega zbora zelo, zelo zahtevna in odgovorna odločitev, ki v končni fazi tudi pomeni, ali bomo referendum imeli ali ga ne bomo imeli. Zato sem si ta čas do danes vzel za to, da prvič sam temeljito preštudiram zadevo. Imam kvalifikacije za to, sam sem pravnik, imam magisterij in doktorat iz prava, tako da nekaj znanja na tem področju imam. Celo kariera sem se ukvarjal z ustavnim in upravnim pravom, torej z javnopravnimi zadevami in mislim, da imam dovolj znanja in kvalifikacij, da lahko to presodim. Seveda sem pa želel, da ima ta odločitev neko čvrstost, verodostojnost in da je strokovno dobro podprta. Zato sem sklenil, da se posvetujem še z svojimi kolegi pravniki in sem jih potem poklical na pomoč oziroma na posvet. Če sem čisto konkreten, posvetoval sem se z dr. Pirnatom, posvetoval sem se s profesorjem Čebuljem, posvetoval sem se s profesor Kavčičem, profesor Cerarjem in pa seveda, kar je tudi zelo pomembno, ključno za našo zakonodajno-pravno službo. To je služba, ki mi vedno pomaga pri strokovnih pravnih vprašanjih in ki sem jo doslej
tudi vedno upošteval njeno mnenje. No in reči moram, da je soglasno mnenje pravnikov, da zahteva ni bila vložena skladno z zakonom in poslovnikom državnega zbora. Torej, tako menijo vsi našteti, tako meni zakonodajno-pravna služba. Njeno mnenje si lahko že pogledate, je že vnešeno v UDIS, torej v sistem, informacijski sistem državnega zbora, je javno dostopno. Enako meni tudi profesor Pirnat, ki mi je zaenkrat po mailu poslal svoje pisno mnenje, do ponedeljka ga bo še finaliziral in ga bomo tudi objavili. V ustnem pogovoru po telefonu mi je to potrdil tudi profesor Čebulj. Danes smo v moje pisarni sedeli profesor Cerar, Kavčič, vodja zakonodajno-pravne službe, gospod Strle in jaz in prišli do istega zaključka. Kateri so glavni argumenti? Glavni argument je prvič določba zakona o referendumu in ljudski iniciativi, ki pravi, da mora biti zahtevi poslancev, da mora biti priložen seznam poslancev, ki zahtevo podpirajo z podpisi. Najmanj tretjine poslancev s podpisi. Zdaj profesor Pirnat zelo jasno pove, da seveda podpis ne more pomeniti drugega kot lastno ročni podpis. Drugi ključni argument pa je določba drugega odstavka 113. člena poslovnika državnega zbora, ki pa nasplošno govori o vseh gradivih, ki se pošiljajo predsedniku državnega zbora in pravi, še vam kar citiram, gradivo iz prejšnjega odstavka, prejšnji odstavek pa govori o predlogih zakonov, drugih aktov, ki jih sprejema državni zbor, predlogi, zahteve in pobude. Torej tudi pojem zahteve je vsebovan v prvem odstavku 113. člena. In drugi odstavek pravi, gradivo iz prejšnjega odstavka se vloži v pisni obliki. Pisno gradivo je gradivo, ki je napisano ali natisnjeno in lastnoročno podpisano v fizični obliki, ali gradivo, ki je v elektronski obliki in je podpisano z varnim elektronskim podpisom s kvalificiranim potrdilom. Torej popolnoma jasno, da gre ali za lastnoročni podpis, ali pa za elektronski podpis z certifikatom. Ne pa kopija lastnoročnega podpisa, ne pride v poštev. Torej, te poslovniške določbe so jasne in na podlagi lastne presoje in mnenj strokovnjakov, s katerimi sem se posvetoval, sem se odločil, da razpisa referenduma o sanaciji bank ne uvrstim na dnevni red seje državnega zbora. Moja odločitev je dokončna in nimam okrog tega čisto nobene dileme. Torej, jaz mislim, da so vlagatelji tukaj naredili precej očitno in težko formalno napako. Domnevam, da bo reakcija ostra in da bojo poskušali krivdo za to svojo napako prevaliti na predsednika državnega zbora. To pričakujem, vendar bi rekel tako, ne. Reda in pravil se moramo vedno držati. Še posebej, ko gre za tako težke in tako pomembne zadeve, kot je nek usodni referendum za državo. In če se pravil ne držimo, moramo potem posledice in odgovornost pripisati sami sebi, ne pa drugim. Torej še enkrat bom rekel, moja odločitev je jasna, nedvoumna in je ne bom spreminjal. Kaj to konkretno pomeni? Pomeni se, da razpisa referenduma za zakon o sanaciji bank ne bo na dnevnem redu seje državnega zbora, izredne seje, ki jo bom sklical za torek, mimo grede, torej v torek bo izredna seja, kjer se bo v teh referendumskih zadevah odločeno, ne bo razpisa referenduma o sanaciji bank, bo pa seveda razpis torej referenduma o zakonu o slovenskem državnem holdingu. Če bo podan predlog za presojo ustavnosti te referendumske zahteve, potem bo seveda ta prvotno oziroma prioritetno obravnavana in če bo sprejet sklep, da se pošle to v presojo ustavnemu sodišču, potem seveda referendum ne bo razpisan, dokler se ustavno sodišče o tem ne opredeli. Kaj to pomeni časovno? Pomeni, da v torek torej sprejmem ali razpišemo referendum, ali sprejmemo zahtevo za presojo ustavnosti tega referenduma. Ustavno sodišče ima potem 30 dni časa po zakonu o referendumu in ljudski iniciativi, da o tej zahtevi odloči in potem državni zbor v 7 dneh po odločitvi ustavnega sodišča, če je ta negativna, torej če ugotovi, da ni nič protiustavnega, v 7 dneh razpiše referendum. Če bo referendum o slovenskem državnem holdingu,
to potem po nekih izračunih pomeni, da bo ta referendum nekje v, bi bil ta referendum nekje v januarju. Ne? Se pravi, v torek odločamo o če bo vložena zahteva za oceno ustavnosti, seveda. Ne? Če bo vložena, potem bo v torek poslana na ustavno sodišče. Ustavno sodišče bo imelo do začetka decembra čas, da odloči in potem, recimo, če bi odločilo, da referendum ni protiustaven, na državni zbor 7 dni časa, da razpiše referendum. Od razpisa do referenduma pa je rok 30 do 45 dni. Vse, kar je več od 45 dni, bi moral državni zbor sprejeti z 2/3 večino. Spravi, znotraj roka 30 do 45 dni, potem se razpiše referendum, kar pravim najverjetneje pomeni nekje v januarju mesecu. Mogoče še besedo ali dve o pobudi predsednika republike, da se nekako umiri žogica, a ne, in da se poskuša najti neka sporazumna rešitev. Jaz moram reči, da podpiram kakršnokoli rešitev, ki bi preprečila referendumsko blokado, ki bi omilila ta vtis, kot sem metaforično rekel, ne, totalne politične vojne, ki je izjemno škodljiva za državo in za državljane. Ne, sem za vsako rešitev, ki bi šla v to smer. Sedaj je pa treba tukaj najti razumno rešitev. Jaz mislim, da je ključno ta trenutek, da se zahteva tudi za drugi referendum umakne, kajti za to je čas samo še do, v principu samo še do torka. Na drugi strani pa bi vlada šla lahko predlagateljem naproti tako, da bi eventuelno ne se pogovarjala o kakšnih spremembah in dopolnitvah tega zakona. Pri tem moramo opozoriti, seveda, da smo enkrat že predstavili obravnavo zakona julija, če se spomnite. Sam sem imel precej prst zraven, sem ustrajal, da se obravnava zakona o holdingu, ki je takrat vključeval tudi rešitve glede sanacije bank, da se prestavi na jesen, da si vmes torej vzamemo čas in da poskušamo najti neke sporazumne rešitve, upoštevati tudi predloge in pripombe opozicije. Potem je dejansko julija in avgusta se to in še septembra to dogajalo. Upoštevali so se določeni predlogi opozicije. Obravnava zakona je bila predstavljena, tako da nekaj v to smer je že bilo narejeno. Ne? Jaz mislim, da bi bilo dobro, če se poskuša narediti še dodatni korak v to smer. Naprimer, če dam samo en primer, pri zakonu o Slovenskem državnem holdingu bi bilo gotovo smiselno in primerno, in sam to zelo podpiram, recimo, da bi upoštevali predlog, da se vsi dokumenti, s katerimi holding in njegove hčerinske družbe razpolagajo, obravnavajo kot informacije javnega značaja, torej da za holding velja ZDIJZ, zakon o dostopu do informacij javnega značaja. To bi se mi zdelo zelo pomembno, mogoče je ta predlog, ta ideja prehitro šla skozi, bila zavrnjena. In druga stvar, da bi holding bil tudi subjekt nadzora oziroma predmet nadzora računskega sodišča, ne, kar sedaj v zakonu ni. Ne, za takimi rešitvami, recimo, ki bi vnesle še dodatne varovalke, bi morda lahko dosegli tudi soglasje opozicije k vsebini tega zakona. Ampak prvenstveno pa seveda je treba se vprašati, kaj bo za referendum. Če do torka zahteva za referendum ni umaknjena, potem poti nazaj seveda ni. Razen eventuelno, ne, če bi še v času, ki ga ima ustavno sodišče za odločanje, še v tem času prišlo do umika zahteve. Tudi to je teoretično možno. Sprav ta ustavna presoja odpre nek dodatni čas za dogovarjanje, za pogovarjanje. To je, kar se tega tiče, torej, še enkrat bom rekel, odločitev, ki jo sprejemam, vem, da je izjemno težka in odgovorna. Rekel bi celo tako, strokovno se mi sploh ne zdi težka. Ima pa velike politične posledice, kajti dejansko zaradi te odločitve ne bo referenduma o sanaciji bank, vendar sem trdno prepričan, da imam za to odločitev izjemno čvrste strokovne argumente. Nisem te odločitve sprejel sam, torej posvetoval sem se z res uglednimi pravnimi strokovnjaki, izbral sem si kolege, ki jih tudi javnost upošteva kot zaupanja vredne, neodvisne in visoko strokovne, torej Pirnata, Cerarja, Kavčiča in Čebulja. In glede na to, da je bilo njihovo stališče soglasno,
mi je bilo toliko lažje potem sprejeti odločitev, ki je pa tudi v skladu z mojim strokovnim stališčem. Jaz mislim, da je to stališče pravilno. Rekel bi tako, če bi imeli samo tekst zakona o referendumu in ljudski iniciativi, potem bi se eventualno lahko razpravljal o tem, da je veljaven podpis, ki je v resnici poslan skenirano ali po faksu. To še morda, vendar v tem primeru niti za to ne gre. V tem primeru gre preprosto za to, da je nekdo vzel seznam teh poslancev in njihovih podpisov in ga fotokopiral. Ne pa zato, da bi recimo poslanec, ki je bil v tujini ali kje druge, podpisal in poslal svoj podpis preko faksa ali skeniran. Niti za to ni šlo. Vendar celo ta varianta, podpis poslan preko faksa ali po elektronski pošti poslan skeniran podpis, žal ne pride v poštev, ko preberemo določbo drugega odstavka 113. člena, ki je pa kristalno jasna. Zdaj, zadnje dni veliko slišimo o tem, da ne bi bila taka praksa v državnem zboru. Torej, da naj bi se predlogi zakonov, ustavnih sprememb in tako naprej vlagali s kopiranimi podpisi. Jaz moram reči, da o tej praksi ne vem nič, da so mi v strokovnih službah povedali, da nikoli ni bilo kaj takega opaženo in da takega problema, torej s tem problemom nikoli nisem bil seznanjen. Posebej sem vprašal tudi v naši poslanski skupini, ali je kdo kdajkoli uporabil nek seznam podpisov članov poslanske skupine, ga skopiral in ga priložil neki vlogi in eksplicitno odgovor je, da ne, da tega ni. In odprl bi na tej točki še eno vprašanje, ki je po mojem v praksi državnega zbora problematično. Namreč razpolaganje z deponiranimi podpisi. Namreč o tem pa se govori, da je praksa takšna, da se sicer originalni podpisi poslank in poslancev deponirajo na ta način, da so nekako dani bianko in se uporabljajo takrat, ko recimo je potrebno na hitro nekaj vložiti. Moram reči, da mi je ta praksa sporna, da sam nikoli ne bi dovolil, da se moj podpis na takšen način deponira. Iz moje poslanske skupine me vedno pridejo izrecno vprašati, ali bom podprl nek predlog ali ne. Tako da ta praksa mi je tuja in je nepoznana. Oziroma, tako bom rekel, tista prva praksa s kopiranimi podpisi mi je tuja in je nepoznam. O tej drugi se pa govori, vendar je nikakor ne odobravam. In mislim, da bilo te stvari v državnem zboru tudi razčistiti, da se morda z nekimi datiranimi obrazci jasno definira, da se točno ve, kaj je nekdo podprl. Še dodatni argumenti so, ki jih je zakonodajno-pravna razvila, namreč tudi to, da gre za dve ločeni referendumski zahtevi. Torej, da se ne more isti set podpisov, ki je bil dan za eno referendumsko zahtevo, preprosto skopirati še za drugo, da mora biti pri vsaki, torej seznam podpisov posebej, ker gre za dva ločena postopka, za dve ločeni referendumski zahtevi in tukaj nobene dileme ne more biti. Toliko za uvod, zdaj pa prosim vaše vprašanje. Prosim, gospod Poglajen. Jaz sem bil vprašan in očitno imate velike težave s podpisi. Zato sprašujem, ali morda na ključje, da skušate, da so ti podpisi razlog, da skušate preprečiti referendum, kar ste predsednik državnega. Bom spomnil državnega zbora. Bom spomnil samo oziroma sprašal, če lahko bolj jasno razložite, pojem nečitljivi podpisi na pobudi za... Po volivcev. ...ste mandat na izjavi rekel, jaz ne vem. Kaj je pomen nečitljiv podpis? Drugo vprašanje pa je... Najprej prvo. Glejte, pri tej zahtevi poslancev ni šlo za nobene nečitljive podpise, to sploh ni bil problem. Mogoče mislite na pobude za zbiranje 40 tisoč podpisov, ki jih dajo volivci. Ja. Glejte, glede tega je stvar taka. Kadar jaz tako pobudo dobim s podpisi, ki niso overjene v pravni enoti, ampak so pobrani kjerkoli na ulici, kot temu včasih rečemo, to takoj pošljemo ministrstvu za notranje zadeve, ki te podpise preveri. V kakšnem smislu jih preveri? Preveri predvsem
ali so osebe, ki so navedene na seznamu, slovenski državljani, za volilno pravico. To je ključno. In to preverjanje je izključno in popolnoma v rokah Ministrstva za notranje zadeve. Prvi takšen primer, ki smo ga imeli, je bil primer Vilija Kovačiča in njegove civilne iniciative. Jaz sem takrat zelo jasno rekel, pobudniki im morajo imeti pravico, da jim Ministrstvo za notranje zadeve pokaže in razloži za vsak podpis posebej, zakaj ni bil upoštevan. O tem ne more biti nobenega dvoma. In v primeru Vilija Kovačiča se mi zdi, da potem, ko so jim to pojasnili in razložili, da nekega velikega revolta več ni bilo. Imajo pa seveda vedno pravno možnost, da spodbijajo zakon pred ustavnim sodiščem, češ da je bil sprejet po protiustavnem postopku. Tako da državni zbor ne preverja podpisov volivcev, jih ne preverja, zato tudi to zelo težko komentiram. Jaz od ministra za notranje zadeve samo dobim informacijo, toliko in toliko je veljavnih podpisov in tega to moramo upoštevati. Ne? Sam tega ne. Tega seveda ne pre... Prvič tega ne preverja minister za notranje zadeve, ampak ekipa za direktorata. Poglejte, če to lahko razume kot nek sum, da ministrstvo za notranje zadeve nekorektno izloča podpise, potem predlagam, da se obrnete na njih in mislim, da imate pravico od njih dobiti vse odgovore. Jaz sem v primeru pobude Vilija Kovačiča imel tu v državnem zboru, sem sklical sestanek med predstavniki MNZ-ja in predstavniki pobudnikov, na katerem ni bil prisoten minister, če se prav spomnim, pač pa je bila prisotna ekipa in jaz moram reči, da imamo tam upravka s profesionalci, ki jim jaz pač zaupam. Ne. To niso zdaj neki od ministra politično nastavljeni ljudje ali kakorkoli, ampak so uradniki, ki so tam že vrsto let in te stvari pač zelo natančno delajo. Tako da imate vso pravico do dvoma. Ministra, ja. Pogledajte si sosedi, kdo je tam šepa. Še enkrat sprašujem, ne govorimo o pobudi za TEŠ6, govorimo o te za, mislim, da kaj je prišlo, mislim, za banko. Za banko, ja. Ja. Lejte, težko karkoli druga komentiram kot to. To je zelo pomembno odločitev. Ja. Da je notranje ministrstvo že 26. ugotovilo, da so pomanjkljivi podpisi, vi pa ste šele 29. o tem obvestili in da niso imeli dovolj časa. Lejte, jaz sem dobil informacijo z Ministrstva za notranje zadeve, dopis o tem, koliko podpisov je veljavnih pod pobudo za referendum o zakonu o slovenskem državnem holdingu na tisti dan, ko se rok za vlaganje zahteve oziroma za vlaganje pobude iztekel. Prej te informacije nisem imel. Vse ostalo, glede veljavnosti teh podpisov, je v resnici lahko samo stvar Ministrstva za notranje zadeve. Ker tega ne preverjamo v državnem zboru, tudi ne moremo, ker nimamo dostopa do centralnega registra prebivalstva. To počnejo tam in sem prepričan, da počnejo strokovno. Lahko to razumemo, da je 600 podpisov člana, mislim, slovenskih nedržavljanov. Vprašanje naslavljate na napačni naslov. Ja. Ne vam še enkrat povem. Ste zadnji naslov. Ja, ampak jaz ne morem drugače, kot da verjamem presoji strokovnjakov z Ministrstva za notranje zadeve. Ni državni zbor tisti, ki bi gledal v centralni register prebivalstva in preverjal te podpise. To je Ministrstvo za notranje zadeve, tako da ta vprašanja so relevantna tam nečes na Betonovi, na Štefanovi. Ampak gospod Virant, mogoče se samo, če se spomnite, no, se ste imeli tudi izjavo takrat o 6:30, koliko pravzaprav je prejelo MNZ teh podpisov in koliko jih je za veljavnost prejelo? To številko, če se spomnite. Jaz se spomnim samo tiste številke, ki je bila zame relevantna, torej 2346 veljavnih podpisov, to je bilo edino, kar me je v tisti fazi zanimalo, vse ostalo morajo pobudniki razčistiti z ministrstvom za notranje zadeve. Koliko naj bi jih bilo neveljavnih? Ne vem točno, nekaj sto. To... Možno samo vprašanje o tem zdaj, kaj ste to pobudo za referendum o slabi banki zavrgli? Aha. Proceduralno je pravzaprav tako, ne? O razpisu referenduma odloča državni zbor. Torej te zahteve, kaj ti bila, zdaj govoriva o zahtevi poslancev, ne?
te zahteve seveda ne morem ne zavreči, ne zavrniti, pač pa preprosto je ne uvrstim na dnevni red seje državnega zbora. Kajti o razpisu referenduma odloča državni zbor in ker ta zahteva ne izpolnjuje zakonskih in poslovniških pogojev, je ne morem uvrstiti na dnevni red državnega zbora. Zato gre. Da pa ne izpolnjuje zakonskih in poslovniških razlogov, bom pa še enkrat pojasnil, ključni argument se skriva, neče skriva, je jasno razvidni iz drugega odstavka 113. člena poslovnika. Če so glede drugih vprašanj mogoče pravna mnenja tudi niso čisto identična, glede tega, da je drugi odstavek 113. člena poslovnika jasen, glede tega nobenega dvoma ni. In jaz sem z vsemi kolegi tudi dogovorjen, da jih lahko kontaktirate, pokličete in vam bodo to stališče potrdili. Pirnatovo mnenje bo v ponedeljek tudi v pisni obliki, tako da vam ga bom dal. Mnenje zakonodajno-pravne pa tudi že dostopno. Ja, še sem zavrti tega, ker je najboljši te odločitve odvisna možnost tih 30 poslancev za pritožbo. Zdaj, če oni ne dobijo nekega sklepa v zavrženju, pa o tem se predvsem pomori pritožiti. Ja. Tudi to smo danes prediskutirali, nismo še s kolegi pravnimi strokovnjaki, še nismo prišli čisto do konca tej dilemi, namreč jaz ne bom uvrstil razpisa referenduma na sejo državnega zbora. Lahko se nam zgodi, ne, da bo poslanska skupina Pozitivne Slovenije predlagala širitev dnevnega reda s to točko, to je možno, tudi zelo verjetno. In tukaj je pa potem ključna dilema, ali lahko dam na glasovanje takšen predlog za širitev, ali ga, ker ne izpolnjuje zakonskih in poslovniških pogojev, ne smem dati. O tem se bom še posvetoval, tudi tukaj bom najbolj na koncu ravnal, tako kot mi bo svetovala zakonodajna pravna služba. Imam sicer spet svoje mnenje v tej zadevi, vendar počakamo do torka, kako bo to aktualno. Bi pa postavil proti vprašanje, ne? Kako pa naj bi ravnal ob tako soglasnem mnenju vseh pravnih strokovnjakov, ki sem jih povprašal? Če so mi popolnoma vsi, ki sem jih vprašal, odgovorili, da ta zahteva ni skladna za zakonom in poslovnikom, kako bi lahko ravnal drugače? Jaz bi še nekaj vprašal, pa vam pomagal Suzani pa Jožetu. Sindikati trdijo, da so vložili 3127 podpisov. Ministrstvo za notranje zadeve je prejelo 2733. Zdaj pa oni sprašujejo tudi med drugim tudi vas, kaj se je zgodilo s temi podpisi v mest na poti med državnim zborom. Glejte, jaz vam lahko v imenu strokovnih služb državnega zbora in svojem imenu garantiram, da smo mi podpise, ki smo jih prejeli, poslali na Ministrstvo za notranje zadeve v preverjanje. In odločno zavračam, da bi prišlo v naših službah do kakršne nekoli manipulacije. To je popolnoma nemogoče. Nemogoče. Še eno vprašanje, da sem ga mislil prišparati, ampak vsem. Povejte nam, ali ste se v koaliciji kakorkoli pogovarjali, kaj storiti po vložitvi teh objektov? Ste vi sodelovali pri tem? Ne, mi koalicijskega sestanka na to temo še nismo imeli. Jaz sem sicer vodje poslanskih skupin koalicije seznanil svojo odločitvijo po telefonu danes, tudi vodjo poslanske skupine, torej prvo navedenega na zahtevi gospoda Möderndorferja, o tem, kaj pa storiti z zahtevo za referendum o zakonu o holdingu, pa ne. Pogovarjali smo se z ministrom za finance, gospodom Šuštršičem, veste, da smo imeli v torek tudi v sredo tudi tiskovno konferenco v poslanske skupine državljanske liste. Seveda je bila to tema, in tu je bila sprejeta odločitev, da se poskusi za presojo ustavnosti. Gospod Vilen, zanima me, ali imajo poslanci, teh 30 poslancev, še kakršnokoli drugo možnost, ki torej ne boste vrstili na dnevni red, ali imajo kakšno drugo, ne vem, pot, možnost, da vendarle pride do tega, da se razpiše referendum, ali je konec? V bistvu je konec. Po mojem je edina pravna možnost, ki jo imajo, da izpodbijajo zakon, ko bo objavljen v uradnem listu in ko bo začel veljati. Da ga izpodbijajo z vidika njegove formalne ustavnosti. Tukaj moram zelo jasno povedati eno stvar. Ne. Jaz bi bil veliko bolj srečen, če bi zakon o referendumu in ljudski inicijativi predvideval neko sodno varstvo v takih primerih. In ko gre za pobudo volivcev, in ko gre za zahtevo 30 poslancev. Bilo bi veliko lažje za državni zbor,
za me kot za predsednika državnega zbora, če bi za mojo odločitev ali pa nad mojo odločitvijo bila še neka sodna odločitev, ki bi bila dokončna. Vendar žal veljavni zakon o referendumu in ljudski iniciativi tega ne predvideva. Imamo prakso upravnega sodišča, ki je v primeru zavrnitve pobude volivcev za začetek zbiranja podpisov, ne, ki jo je predsednik državnega zbora, mislim, da je bil to dr. Gantar, zavrnil ali zavrgal, je bil vložen upravni spor in sodišče se je izreklo za nepristojno in je reklo, pobudniki ne gredo kar izpodbijati zakon pred ustavno sodišče. To je zelo trdo stališče. Pravim, jaz bi veliko bolje bi se mi zdelo, da bi neko sodno varstvo bilo, ne, ker da je tista dokončna odločitev samo v rokah predsednika državnega zbora je res zelo, zelo težko in težka in odgovorna odločitev. Ne. Poslanci Pozitivne Slovenije sklicujejo na to, da je bila jasno izražena njihova volja? Tudi odgovor na to vprašanje boste dobili v obeh pravnih mnenjih, torej zakonodajno-pravne službe in Pirnatovem. Pri tej zadevi je ključno to, da je postavljen za vložitev zahteve prekluzivni rok. Torej, lastnoročni podpis pod zahtevo bi moral biti predložen v prekluzivnem roku, ki je določen. V 7 dneh po sprejemu zakona, za to gre. Predstavljajte si vi recimo, da bi, ne vem, da bi zamudili ta rok za 3 minute, na primer, ne. Najbrž nihče ne bi imel dileme, da lahko brez kakršnekoli pomislekov to zahtevo zavrnemo. Pa bi ravno tako lahko poslanci rekli, mi smo že prej podpisovali, pa naša volja je bila jasna in tako naprej. Tu so pač neka trda formalna pravila, ki se jih je treba držati. In jaz dejansko mislim, da je tukaj poslanska skupina Pozitivne Slovenije naredila eno veliko šlamparijo. Ne. In ko me gospod Möderndorfer poziva, ne, da naj pa odreagiram in ga ovadim, če je potvoril podpise svojih poslancev. Ne, jaz ne trdim, da je karkoli potvoril. Jaz samo trdim, da formalna zahteva zakona in poslovnika pač pravi, da je treba zahtevi za razpis referenduma priložiti lastnoročne podpise. To je bilo to ključno vprašanje, ki smo ga ta teden s kolegi razčiščevali. To mora biti in če tega ni, so pač naredili napako in to napako morajo pripisati sebi, ne pa meni. Še kdo? Ni več. Hvala. Srečno. Srečno.